pozornost imamo za tebe, ki damo naš CD, ki še ni išel. Pesmi so res že dobro, malo si bili poslušali, da šli, da se možno oči. Hvala lepa. Zdaj smo nove glad, da so Silvo Francelj, veste, imamo tu dva, ki znaka igrati do zadnji. Takrat, ko smo bili na talentih, je po forumih pisali, itak je to vse napredek, pa itak se 15 še skriva. Mi to zdaj dokazujemo, da to ni res in da res vse točke izvajamo v živo in da fantje zares igrajo. Zdaj boste slišali harmonika zadnje, delček pesmice, ki smo pravkar zaigrali, da so Silvo Francelj. Moram povedati, da je to zelo zahtevna, ena izmed najbolj zahtevnih točk, ker vse je obrnen na robe, visoki toni so na drugi strani. Skratka, potrebno je veliko vaje, da se to nauči. Peter in Aljaž nam bosta pa izvedla tole točko. Član orkestra Urban, ki je star 8 let, Urban, igra že 4 leta, prav tako. Začel je še čist mečken, tako da je imel v naši glasbeni šoli Kostotnik, ki smo izdola pri Ljubljani, en poseben stolček, da čist mečken, tako po vrcu, da je sploh lahko igral na harmoniko. Harmoniko je imel še eno manjšo, zdaj že manj zdravstvo, je dobil malo večjo, čez čas pa preide na ta zaresno čiste veliko. Aljaž, ne, kaj nam boš zaigral? Zillertaler. Zillertaler! Nekaj smo dolg časa takole navajali štange dol besed. Takrat smo imeli generalke po 3 dni skupaj za eno dajo. Mogo je biti navajan. Imamo ga tudi skos na dieti, da se ne preveč zredil. Ker drugače ga je spet težko nosati, ne. V glavnem, drži se, skos hujša. Zdaj pa nam bo zaigral delček pesmi Na Gorici. Pa gremo vsi skupaj, cel orkester Kostotnik, pesem Na Gorici. Zraven te pesmice pa nam bo naš Andrej in Eva zaplesala, Andrej bo pa igral zadnji na hrbtu.
Dajmo še več aplauza za orkester Gospodnik. Smo hodili tudi za njih vse rože dati, pa niso imeli nobenega sponzorja vrtnarskega centra. Ker več ne bo. A veste, kaj je razlika med normalnim dojenčkom, ki se rodi, pa dojenčkom iz familije Pustotnik? Ek se normalen dojenček rodi, ga politi udarijo, da zajoka, ki se pa Pustotnikov dojenček rodi, mu dajo pa v roke harmoniko, da zaigra na golici. No, zdaj pa od harmonike spet na večkrat bolj nežne in mirne ritme. Na oder prihaja, moram priznati, ena mojih najljubših slovenskih pevk, ker večini slovenskih pevk mi gre na jok, ker to fušajo. Pri njej mi gre na jok, ker res to lepo poje, pa še naše gore listi je rojena v Kranju, živi v Kranju. In velik aplauz, na oder prihaja Marta Zore! Jaz bom brez dvoma malo umirila tole dogajanje. Najprej bomo zapela balado Le s teboj. Zelo jo imajo radi na porokah. Govori o pustošnju. Moja misel je tvoja, moja želja se splita v svet besed. Tvoja moja je resnica in je na svet. Ljubezni lačen si na
kot veste, smo zaljubljeni in potem to mine. In potem sledi naslednja pesem. Moram povedati, kako je ta pesem nastala. Jaz pišem glasbo za vse pesmi svoje. In napisala sem glasbo za naslednjo pesem tudi in poslala to glasbo Adju Smolarju, ki čepi tukaj nek od zadaj in posluša. In Adi Smolar je najprej naredil na to mojo glasbo naravovarstveno besedilo. Nekaj o čistem okolju, pa sveti pa to. No, ampak mi potem poklical po par dneh, pa rekel, veš kaj, Marta, bom jaz naravovarstvene pel, pa boje ti rajš ljubezenske. In skupaj sva potem naredila torej jaz glasbo in Adi tole besedilo. Mislim, da jo vsi dobro poznate. Ampak oba veva, da pride eden odide, pa drugi pride, tako da ne Ana. Tako da ni tako hudo. No? Te pesmi
pesmi, ki jo bom zdaj zapela, sem se hotela izogniti, pa so rekli, ne, to pa ti moraš, to, ker to pa... S to pesmijo sem pa zmagala enkrat 15 let nazaj, pa 16. No, če moram, pa moram, pa bom. Še zmeraj sem tu. Mislim, da je to presenečenje, da ne smemo vedeti, da še enkrat pride. Ja, neče, pokvarno presenečenje. Na Marta se vre tudi za mreno pora. Če se bomo vrnili spet počas malo nazaj na talente, prej sem govoril o tem, da bi bilo fajn imeti eno Lucijen tamle. Mogoče bi bilo zanimivo imeti tudi tega Vidvaliča, da bi smalo malo vodo tukaj. Vse Vidvaliča poznate, ki je vodo v Sloveniji, ima talent. Ena taka zanimiva stvar, ne vem, če ste vedeli, ampak on je edin človek v Sloveniji, ki se je v osnovni šoli, da bi bil večji meru takole.
Jaz sem mu to povedal, sva enkrat skupaj nastopala, pa mu ni bilo ravno najbolj zanimiv. On je tak malo občutljiv človek, a veste, ne bo to ful v nos. Tako da, Noč, vračamo se nazaj na talente, prihaja zmagovalka prvega šova Slovenija ima talent, ki je lani izdala tudi svoj CD, decembra, tako da ga ste lahko tudi kupiti, po mojem. Noč, sliši tudi na ime Princeska, najbolj pa sliši na ime Lina Kutuzović.
aplavz! Jaz sem vam nekaj priznati, jaz drugač tudi med drugim zelo rad gledam Animal Planet, to je moj najljubši program na televiziji in moram povedati, da sem na tem programu videl že čist vse živali seksati, ampak dinozavrov pa še kako. A kdo kdaj videl dinozavre seksati, ha? Noben? Ne čudega, da so izumrli. Jaz sem se zmes sprašal, a mislite, da so bile dinozavr bejbe, tako kot naše bejbe, zdaj moderne? Si predstavljate, se sprehajate dve brontozavr, bejbe, koliko so imeli brontozavri? 65 ton? Se sprehajate tako po Jurskem parku, a kar so vedno. To je tako reklo. Ti veš, sem videla tvojega bivšega, ima še novo babo. A res? Ja, veš, kakšno ima rad baba, kaj so? Prekleta baba anoreksična. No in ko smo raven pri dinozavrih, zakaj sem to povedal? Zato, ker na oder zdaj prihajajo naše jaz sem jih kar prekrstil v salamožerke, drugače originalno pa slišijo na ime J-Dance Studio! Every day I'm shuffling. Če bi naši politiki tako usklajeni, kot so tega J-Dance punce, bi že zdavne imeli vlado. Zdaj pa, jaz sem zdaj razmišljal, kaj bi pred naslednjem kaj smešnega povedal, ampak jaz sem njega že videl nastopati, videl sem ga že igrati in sem rekel, brez veze, smešen bo on. Eden najbolj prepoznavnih, še nekaj najbolj prepoznavno slovenskih kantautor in sigurno eden najbolj popularnih slovenskih pevcev, dame in gospodi, en aplavz, Adi Smolar! Lahko bi dodal en najlepših
Tega nikoli ne rečejo, je najlepši. Najboljši, dober tekstopis se sprijazen človek. Dober večer, dobri ljudje. Danes smo tukaj, da naredimo nekaj dobrega za ljudi, ki zelo trpijo. Ni treba vedno nekih velikih dejanj, pa velikih denarjev. Tudi z majhnimi stvarmi se lahko naredi veliko dobrega. S kančkom prijaznosti se lahko rešimo življenje. In tudi z eno rolico toaletnega papirja se da marsikaj dobrega naredi. Če si dobrega srca. Bom zapel 50 o tem, ena bo spodbuda za to, da bomo še boljši, še bolj prijazni. Ko začnem igrati, pojem la la la. Ko pojem la la la, ne ploskate. Potem ko nekaj pojem drugo, ne ploskate, na koncu pa vdihnem, pa zelo ploskate. Ste pripravljeni? Kar začnite s ploskanjem. La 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 Kupil sem si rolico papirja. Skozi mesto šel sem z njo z rolico papirja. Jo odnesel bom domov, sem si tiho pravil, na straniščni jo pokrov si jo bom nastavil. Da mi bo prav prišla rolica papirja, da mi bo prav prišla rolica papirja. A mimo mene je gospa kužka pripeljala in za njim na cesti sta kupčka dva ostala. To ni dobro, sem dejal, za sprehajališče, hitro kupčka sem pobral, jo nesel na smetišče. A mi je prav prišla rolica papirja, a mi je prav prišla rolica papirja. Sem naletel na klošarja, se z vincem je nalival, a Neroda, što nas na pomradi ga je zlival. Dal sem lističa po dva, da se je obrisal, pa še za čevlja švedrasta na prah si je pobrisal. Pa mi je prav prišla rolica papirja, pa mi je prav prišla rolica papirja. Zdaj bo pa la la la, pa zaploskate la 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 la, la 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 la. Nekaj se otrok veselo je igralo, tekali so naokrog, je z Moskovim surjalo. Nebudoma sem tja zalil do prvega fantička in papirčke razdelil za noske in za lička. Pa z mano zapojete, a mi je prav prišla rolica papirja, a mi je prav prišla rolica papirja. Je na klopci danica milo se jokala, ker je druga deklica fanta je speljala. Dost papirčkov se mi dal, pa iglo je laže, če si solze brišeš, prav se šminka ne razmaže. Spet pomagate, pa mi je prav prišla rolica papirja, pa mi je prav prišla rolica papirja. In tako mi le še 5 lističev ostalo, dovolj za tole pesnico, za solet premalo. Kuli sem v roke vzel, na lističe zapisal, kaj ta dan sem doživel, na kratko sem orisal. Tako mi je prav prišla rolica papirja, tako mi je prav prišla rolica papirja. Pa spet la la la, zaploskate la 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 la, la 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 la.
Dnevam vsak dan bo tistih žal, ki nimajo nič hrane. Med njimi mnogo je otrok, prosim vas, da date kaj denarja vsaj za en obrok, za te ritke zlate. Nasploh jim bude prav prišla rolica papirja. Nasploh jim bude prav prišla rolica papirja. Pozoril na to, kar je realnost na tem svetu. Mnogi so lažni, mnogi trpijo, mnogi so podvrženi izjemnim tegobam, nasilju, pomanjkanju, kakorkoli že. Nam je to prihranjeno, ne? Ampak kljub temu ne znamo biti srečni. Obremenjujemo se stvarmi, ki niso pomembne. Kaj bi dal marsikdo na tem svetu, da bi bil na našem mestu, tudi takrat, ko nas starajo za naše pojme velike težave. Vse naše težave so malenkostne, ampak si radi grenimo življenje. Začne se že s tem, recimo, kako sprejemamo sami sebe. So ljudje, ki menijo nekako takole, če si lep, si srečen, če nisi lep, pa nisi srečen. Jaz sem živ dokaz, da sreča pa lepota nimate nobene povezane. Jaz sem prav zadovoljen pa srečen, dobro se počutim v svoji koži, ko se štego pogledam, sem navdušen. Pa vem, da bi lahko iskal pomanjkljivosti, tako kot mnogi počno, ne se išče pomanjkljivosti, bi radi bili idealno lepi. Jaz bi lahko našel vse, razen celulita. Pa ne iščem tega. Ko se pogledaš pego, se rečem, pozdravljen lepotec, lep dan ti želim. Pa se dobro počutim, tudi vam to priporočam. Uživajte v tem, kar vam je glavno. To ljudje, ki želijo po denarju, si obetajo veliko sreče do denarja, danes večer je že mimo žrebanje lota, mogoče ne zna nekdo, ki je zadev tiste 4 milijone, pa še malo zraven. Samo po sebi dan ne prinese sreče. Če te edino vodilo v življenju denar, ne boš nikoli zadovoljen. Več ko ga imaš, več ga hočeš imeti. Ni v tega smisla. Nekateri želijo biti slavni, prepoznavni, kakorkoli že. In če niso, so nesrečni. Jaz pa pravim, sreča je že to, da smo se rodili, da nam je dano življenje, da živimo v eni prekrasni deželi, ki lahko tudi uresničujemo svoje sanje, svoje potencijale, pa predvsem, dragi moji, sreča je v nivoju. Se včasih gledam v ogledalo, je za videti bore malo, ena čupa, velik nosim kup kosti. A drugi lepi in postavni, operirani ali pa naravni so krasni, prava paša za oči. Pa rečem, klinc pa lepota, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klinc pa lepota, glavno da je glava cela. Tisti, ki so zaploskali zdravo, ste ravnali prav. Smo že prej povedali, da smo imeli nas zaploskali. Tako da tudi ostali se pridružite. Gledam tiste, da bogate, imajo denarja, ko so late, v dušo se priplasili nemir. Saj zame sanske so reklame, razen tiste za salame, za konzerve in za skrep papir. Pa rečem, klinc leta denarje, počakaj na lalala. Klinc leta denarje, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klinc leta denarje, glavno da je glava cela. Zava! Gledam slavne in uspešne in odrivam misli grešne, kak fajn bi bilo, če bi me v svet poznal. Če slaven si, imaš kup denarja, kar slišim, glej tega smolarja, odkar je slaven, tudi malo lepši je postal.
reče, klinc leta slavo, Lavnoga je glava cela glavna, srce še dela klinc leta slavo, Lavnoga je glava cela. Človek sanjari, pa ga mine, škoda časa za spomine, vsak ne celi to, kar že ima. Hudo je pravzaprav ne uje, kar meni je na srečo tuje, biti brez pameti in brez srca. Človek previra časopise, ko posluša poročila, prevladujejo grenke novice, pa žalostne. Zelo radi v medijih prikazujejo negativne plati našega življenja, kot da se več lepega ne zgodi na tem svetu. Predno se pa ždaje takim novicam, ki pritegnejo pozornost, škandale, zločini in tako naprej. Bolj ko je krvava novica, bolje gre gor promet. In to me žalosti. Sanjarim o dnevu, ko bi ne bilo nobene slabe novice. Nič slabega se zgodilo ni. Nobena vojna ne grozi. Je hrane dost za vse ljudi. Nobena nas bolezen ne skrbi. Ni katastrof in ni nesreč. Ob cestah dolgo že ni več sveč. Ni več sovraštva, ni meja, in bede ni, in ni gorja. Ni več osamljenih ljudi, in tudi samomorov ni. Ni kriminala, ni več drog, ni več zlorabljenih otrok. Imajo radi se ljudje, in skupaj za ta svet skrbi. Prijazni so do vseh žvali, in prav nikjer ne teče kri. Če svet prijazen bi postal, le kdo bi cajtenge še bral, le kdo bi cajtenge še bral. Če svet prijazen bi postal, če svet prijazen bi postal, le kdo bi cajtenge še bral, le kdo bi cajtenge še bral. Če svet prijazen bi postal. Nasilje, kraja, rop, umor, pogled, prevara, laž, zapor. Slovari se po cel svet, že dolgo tiskajo brez teh besed. Vsak človek na dom, družino, mir, nikjer ne sliši se prepir. Ni nepoštenja, ni krivic, zares nič slabih ni novic. Če svet prijazen bi postal, le kdo bi cajtenge še bral, le kdo bi cajtenge še bral. Če svet prijazen bi postal, če svet prijazen bi postal, le kdo bi cajtenge še bral, le kdo bi cajtenge še bral. Če svet prijazen bi postal. Nič slabega se zgodilo ni, nobena vojna ne grozi, ni katastrof in ni nesreč, ob cestah dolgo že ni več sveč. Ni nepoštenja, ni krivic, zares nič slabih ni novic. Imajo radi se ljudje in skupaj za ta svet skrbi. Če svet prijazen bi postal,
postal, če svet prijazen bi postal, le kdo bi zajtek je še prav, le kdo bi zajtek je še prav, če svet prijazen bi postal, če svet prijazen bi postal, le kdo bi zajtek je še prav, jaz bi z veseljem prav, če svet prijazen bi postal. Bomo pa zapeli že eno tako spodbudno, je treba delati. Delati dobro sebi, dobro drugim, potem bomo gledali, vi zapijete, je treba delati, zelo pa delo. A ste pripravljeni? Je treba? Ja, na nas možete zapiti. Vi možete zapiti. Tekrat. Je treba, če hočeš kaj postati, če hočeš karkoli znati, je treba delati. Na svetu je pač tako, z lufta pa do nočne, oj, je treba delat, ja delat, koliko se le da. Je treba delat, če hočeš nekam prit, delat, če hočeš pametne bit, po svojih najboljših močeh je treba delat, brez vedenja zapeljete v greh, je treba delat, ja delat, koliko se le da. Ko pogledam v vesolje, se stepnina vrnir stoji, če pa pogledaš malo bolje, se pa širi in rotira, oscilira in vibrira, čisto nič primeru ni, je treba delat, se vsaka ton vrti, delat, se vsaka celica deli, vsakdo si zapomni naj, je treba delat, delo krepi telo in značaj, je treba delat, ja delat, koliko se le da. Je treba delat, ne pa zejala past, delat pošteno, ne pa krast, je treba delat, ne se dela bat, je treba delat, počasi, včasih pa garat, je treba delat, ja delat, koliko se le da. Ko pogledam žitno polje, dokaj mirno se mi zdi, če pa pogledaš malo bolje, žito rase, polni klase, korenine v zemljo rine, čisto nič primeru ni, je treba delat, ne pa okolga strat, je treba delat, ne pa mamila jemat, je treba delat, pa lepše boš živel, je treba delat, pa življenje da boš imel, je treba delat, ja delat, koliko se le da, zdaj pa zaploskate, tudi to je delo, je treba delat, da koliko prijete, je treba delat, la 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 la, je treba delat, la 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 la, je treba delat, la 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 la, je treba delat, ja delat, koliko se le da, ali ima dovolj delat, počivati, jaz sem naprej. Včasih se mi zdi najbolje, da bi kar ležal in pa spal, ko pa pomislim malo bolje, čas mineva, smrt odšteva, živa leta so mi šteta, vsake mi je ure žal, je treba delat, to pomeni, da si živ, lepo je delat, pa gledat, kar si naredil, je treba delat, da smiselno živiš, je treba delat, da za sabo kaj pustiš, je treba delat, ja delat, koliko se le da. Je treba delat, koliko se le da, da spet delate ploskate, pa vi zapijete, je treba, koliko se le da. Vsega čovjena se plati, je treba delat, koliko se le da.
Ali že stari glup, bo moja treba še malo. Še enkrat na 1, 2, 3. Že dolgo sedite, a ne? Da ste že utrujeni, da ste že zmakani, kako to bi? Moramo zapevajmo pesem še. Prijateljstvo je lepa reč. O prijateljstvu se marsikdo že izražal skozi pesem. Je bil skrajni čas, da tudi jaz napišem eno prijateljstvo. V tem lepem nečloveškem odnosu, ki nam je dan, pesem gre tako. Ko vse te gre narobe in ruši se ti svet, takrat zares ob sebi dobro je prijateljami. Z dobrim se prijateljom vse lažje pretrpi. Sploh če tvoj prijatelj je še na slabšem kakor ti. Kaj je s takim boš prijateljom, ki bo kot po maslu gre in o sebi prav nikoli ti nič slabega ne pove? Ko se mu potožiš, le prijazno se smehlja in si mislil, Bogi reveš, mak ne rabiš takega. Tvoj ta boljš prijatelj je ločen in zapit, neuspešen je na vseh področjih, ker je pač zapit. Sam nisi dosti boljši, toliko pa le, da ti zavida, občuduje, ter jaz njim lepoteje, ko se ti gre narobe. Ker je vrema prosto, da je ko se ti gre narobe. In ruši se ti svet, da nasari so v sebi, dober je prijatelj. S dobrim se prijateljom se lažje pretrpi, sploh če tvoj prijatelj je še na slabšem kakor ti. Šef te zafrkava, on pa je nezaposlen, občasno muči te prebava, on pa je že vezzelen, v postli si bolj slab, on pa že dolgo čist za nič. Joj, kako ga rad imaš, ker res je Bogi kot hudič. Občasno si uspešen, njemu gre pa vse po zlu, tu in tam si malo srečen, on pa vedno je na psu. Lahko bi se dejalo, oba čez glavo v dreku sta, le da on ob tem še na široko usta odprta ima, ko vse ti gre narobe in ruši se ti svet. Da grazali so v sebi, dober je prijatelj. S dobrim se prijateljom se lažje pretrpi, sploh če tvoj prijatelj je še na slabšem kakor ti. Življenje je boleče, si večkrat zbit in strt, ob prijatelju ti je kup nesreče, človek je manj potrt. Dober prijatelj dosti je vreden, res je pravi božji dar, sploh če beden je tako, da v njem ti videti si kot kralj. Zdaj se vam razložil, kaj je to prijateljstvo. Če se bo kdo pritožil, prav neč bar mi ni za to. Vendar pa priznam, zmer bolj me muči misel ta, kako da toliko ljudi prav mene hoče za prijatelja. Ko vsem ti je narobe in ruši se ti svet, da grazali so v sebi, dober je prijatelj. S dobrim se prijateljom se lažje pretrpi, sploh če tvoj prijatelj je še na slabšem kakor ti.
No, zdaj pa pred nami še zadnja pesem, ki je pa prav, lahko bi rekel, prav primerna za ta današnji dogodek, glede na to, da je dobrodelni. Marta Zorejo bo zapela, ampak ne sama, pomagal ji bo mladinski pevski zbor Dotik. In tudi tole, ki jo bomo zdaj skupaj zapeli, sva naredila z Adijem skupaj, jaz sem naredila glasbo, Adi pa besedilo več kot primerno za to priložnost. Pojejo o tem, daj pomagaj tudi ti, in mislim, da smo mi danes pomagali. Mi, ki tukaj gor pojemo in nastopamo, in vi, ki ste prišli poslušati, ste plačali nekaj evrov, tako da nekaj smo danes naredili dobrega. Šel že 8-krat gor, pa to nobena ni rožce prinesla. Ja. Zdaj pa, to jaz mislim, da mogoče za konec bi bilo pa mogoče tudi primerno, da besedo damo tudi človeku, ki je svoje življenje posvetil temu, da pomaga drugim, predvsem temu, da pomaga ljudem v Darfurju, če je še z nami mogoče gospod Tomo Križnar. Je.
hvala vsem, ki ste pomagali organizirati ta dogodek, še posebno Maji Ahmadžič, ki je vse tako skrbno s tako žensko ljubeznijo speljala. Hvala lepa. Najlepša hvala vsem, ki ste igrali, ki ste prišli, ki ste kupili vstopnice. Jaz vam garantiram, da bo to prišlo tja, kot da je najbolj potrebno. Mislim, da je Klemen Mihelič. Klemen, kje si? Prid gor, prosim. Prid gor, to je najlepša polovica. Najlepša polovica. Kam boš to potreben? Kam bomo to nesli? Kaj bomo probali doseči s temi prispevki, ki so ljudje dali za karto? Kam bomo to dali? Kot smo že vodoma rekli, 3 akcije imamo in tako kot je Tomo rekel, garantiramo, da to, kar bomo kupili, bomo nesli v Afriko, v Sudan, v Darfur oziroma za slovenske otroke. In tukaj, tako kot Tomo, že vsa leta in tudi zadnja leta, jaz z njim vam obljubim in prisežem, da gre res v roke tistim, ki pomoč najbolj potrebujejo. Kolikor se že čudno sliši v teh časih, ampak dejansko ljudje lahko nekaj moremo. Mi zmoremo, mi smo zmožni tam, kodar se najhujš grozodejstva dogajajo s pomočjo kamer, satelitskih modemov in računalnikov, preplašati tiste, ki posiljujejo, ki padajo tribuhe, ki natikajo otroke na kole, ki streljajo nedonošenčke, da tega ne počnejo več, ker se bojijo, da bodo pri tem posneti. Vsi vemo, da se to ne sme delati, vsi vemo, da je to groza. In te mejke kamere, pa različne druge kamere, ki jih imamo zdaj že več kot 400 na meji med obema Sudanoma v vojni, so tiste, ki za minimalne sredstva, za minimalno finančno investicijo omogočajo, da tam ne morajo več loviti sužne, ker že pri vso zgodovino niti jih več ubijati, tako kot jih zdaj ubijajo, ker ne rabimo več sužnjo, razno samo še nafto za naše stroje. No, pa vrtalna naprava. Tam, kodar je voda, tam vsi pritiskajo. Sahara se širi, ljudje panično bežijo, kodar je voda in tam se tudi še tepejo zraven. Tam je treba omogočiti video nadzor. Tudi v Džebel Mali, v Darfurju treba narediti video nadzor. Tam, kodar pa ni več vode, je pa treba omogočiti, da ljudje tisto vodo, ki jo imajo, samo je 20 metrov globok, lahko najdel in potegnili na plan. In zato imamo vrtalne naprave za iskanje vode. To so naši projekti. Pri tem pa seveda moramo povedati, da nihče ne služi, nihče ne dobiva plače, ne krijemo si potnih stroškov, ne plačujemo si letal, ne plačujemo si hotelov, ampak to vse financiramo iz svojega žepa, vsak služi na svoj način in s tem plačuje svoje potne stroške. Torej vse, kar prispevate, vse, kar boste še donirali zdajle v tisto škatlo, ki je zunaj, bo šlo direktno za videonadzor, za vrtalne naprave in za slovenske otroke, to bo tako izpravil. Še enkrat hvala vam vsem. Tam je tudi knjiga, ki sem jo napisal po 10 letih izkušenj z naslovom Nafta in voda, v kateri lahko preberete to, kar zdaj ne moramo vsega povedati. Pa filmi so tam pa koledani. Klemen. Zakaj si se odločil sodelovati? Zakaj si se odločil prideti? Ja. Dajmo zaključiti, kot smo začeli. Odločil sem se iz enakega razloga, kot vi, da ste prišli sem. Zato, da lahko drugim pomagamo. Da se vam vsem še enkrat od srca zahvaljujem, tako nastopajočim, kot vam tukaj. Hvala lepa. In lahko noč.
Ja, še posebej se moramo zahvaliti seveda tudi medijskim sponzorjem, Radio Kranj, Radio Ognišče, žurnalu, hvala Sazasu, ker nam ni težil za avtorske pravice, pa je. Hvala ozvočevalcu ADS Efekt, hvala vodstvu Doma Krajano, da nam je dal svoj dom. Hvala vsem nastopajočim Lini, Petru, Čedne, Studio Maji, Ansamblu Postotnik, Marti Zorej, Nadjo Smolarju in velik aplauz za vse nastopajoče, prosim. In pa seveda še zadnji in največji aplauz, organizator, glavni organizator tudi današnjega dogodka, ki ne bo nič povedala, ker se boji mikrofona, ampak da jo vsaj pokažemo, pa da jo lahko zaploskate, koga ne treba. En aplauz za Majo Akačič. Upam, da smo se še kdaj prišli, ko bo kakšna taka dobra stvar se zgodila. Hvala lepa!